Ej, veš kaj sem v Kozmu ti brala? Kaj si brala? Eno raziskavo. 75% žensk privlači, če ima moški oblečeno roza barvo. A ja? Cool. Ja, samo še drugi del raziskave. Kakšen pa? 99% moških, ki pa nosi roza barvo, pa jih ženske ne privlačijo. A tako praviš? Pridi k meni, sama sen. Čakaj, kimaš deda? Ja, petek je, v Ljubljani se pa nekaj napihuvlja na pecikli na tudi protestih. A ja, te bare. Kaj piše? Malo več olja vlej notri, malo več. Sem ti rekla, da je v vročo olje, bolj vročo olje bi mogla imeti. Pa ne da na oko, kar zmešala si, jaz bi reši na oko meja. Ne preveč soli, kaj neš preveč dola. Še enkrat zavrti pa zadosti. No pa kaj ti misliš, kaj resa, ne vem, jajce ena sproštila, kaj? Samo kažem ti, kak je meni, kdaj jaz vozim, pa ti poleg mene sediš. Matjaž, veš kaj sem razmišljala? Kaj si razmišljala? Naprimer, če se meni nekaj zgodi, ti bi imel drugo žensko. Veš ga ne, nikoli in nikdar, samo ti. A daj, bejo me, ne? Pa ne bi, samo ti si moja. Pa tak, no veš, za pomoč pri deci pa, ki bi tebi malo pomagala. Okej, ja, mislim kaj obi, ja. A bi? Pa z mojim avtom bi se tudi vozila. Ja, potem takem, ja. Pa v najni spalnici bi tudi spala. Ja, tebi ja. Pa v terme bi jo tudi voza tako k mene. Najbrž ja. Pa pleskavice v obliki srčka bi jo tudi speka tako k mene. A to pa ne, ker Katarina ne je mesa vegetarijanka. Do? Katarina? Ne se reka Katarina, punca fina ali nekaj tega. Reka si Katarina, kdo Katarina? Zdaj vam pokažem najbolj strašen stvor, ki je kadarkoli hodil po svetu. Žrtve so v milijonih, tako da pogledajte si zdaj to. Vidite vi to, kak je to grozno, strašno, res nevarna zadeva, krvoločno. No, v ozadju pa vidite tudi tiranozavra. Joj, Matjaž, jaz imam gubice, postarala sem se, podbradek sem dobila, pa še zredla sem se. Daj, no, nekšni kompliment mi vsaj ti daj. Cela sem zafrustrirana. Kompliment? Vid pa imaš perfekten. O, pa resno dobro vidnik, biša centrifuga. Ne. O, slava lep malina, kodi gremo, kak sem jo, što? Dobar dan. Prosim, lepo. Daj mi jabuku, limonu, štrudl, črni ribez, pa Maxi King. Izvolite. Kaj da imaš tu? Jaz sem htjela imeti mešano, eno kepico. Gospa, pač tak ste naročili. Če sem jaz mislila eno kepico. Ja, gospa, drugo kaj si naročila. Pa vzemi pa probe, mogoče pa da ti dober. Resan je dober, resan zdaj pa njera več. Kaj? Banana spletu imate? Sladoled malina, najboljši sladoled prlekije. Oti, zakaj se tako dobre vole? Kak ne bi bila dobre vole, zdaj gli sem se vagal, pa sem 2 kile shujša. 2 kile? To se pri tebi tako pozno, tako pri tovorjake. Čemu tablice ne vzemeš? Ču ti, pokon imaš taki jezik? Ja, pokon ne, po tebi. Koga? Adio. Razim tega, ko sem imel s kredoma, tako smo se prej,
kako lahko ostaneš tako mirna? Kako si lahko tako mirna? Meni živec tako dela. Zato, ker te grem v kopalnico pa temeljito spucam. A ja, kaj, školjko pucaš pa tuši in to te pomirja. Se to vrede? Ja, ker ponovodi vzemem tvojo zobno ščetko. Hej, stokrat sem ti že povedala, poslušaj me! Ne, tokrat pa manj jaz prav in ne bom odstupil od tega, ker vem, da imam prav in ne bo vedno po tvoje, pika, ne bo pika! Hej, se dela ti pametnega, jaz dobro vem, kaj je resnica, tako da hej! Ne bom odstupil od dejstev in prosim, če me enkrat poslušaš, prosim! Dobro, vredi, ne bo po tvojem. Kaj, resno? Po mojem? Ja. Po tvojem. Kaj sem spravkar prvič v življenju dosega, da nekaj po mojem? Prvič v življenju sem dosega, da nekaj po mojem. Kako je blažen počutek. Kako mi je lepo. Moji argumenti so prvič zmagali. Kak je občutek? Po mojem je bilo malo hladno tu vune. Malo me zjebe. Elza, kaj če lahko grem k tebi notri? Ker imaš ti vseeno bolj toplo. Lahko bomo si delila postelo. Boma. A? Kaj te za ono nuca umetne nohte, če pica kaj zlogo? Samo sebi uči, celi caj, samo jo moramo poslušati pa njene probleme. Šajza, Simona. Kaj bilo? To kak eno prase sen. Ja, pa resno zgledneš tak. Pa še sladoleden si se po sreci zamaza. Ja, no, saj jaz sem na to misla. Simona. Kaj praviš na en sproščeni konec tedna? Jo, daj gremo, kon bi lahko šla. Zdaj imam ful idej, lahko gremo, gremo nekaj na en stolp, lahko gremo na sprehod, samo na sprehod gremo. Lahko gremo vina probovat, lahko gremo v šolski vrt, pa kon bi šla, gremo na večerjo, gremo na vinarijum bi lahko šla, k naši Jeruzalem, tu v Perlekijo, tako je lepa Perlekija, gremo. Lahko bi šla ovega grada gledat, pa gremo na kavico, ko ove kolegice mojko že. Ja, kum pa te greš? Kum greš? Ja se rekla sproščeni konec tedna, tako da se vidimo v ponedeljek, adijo. Što zdaj se spravi nazaj se? Malo cartanja, božanja. Veš, to te stvari najlepše. Kaj to? Malo nežnosti, vura taka prava, gliza najdva. Daj. Počakaj, saj smo že imeli obletnico, ima drugo leto pa. V tisti rdeči srajčki spalni, tisti, ki si mi najlepša. Kakšne rdeče spalni? Kaj? Kakšne rdeče spalni? Spi ti, jaz pogovarjam po telefoni. Matjaž. Kaj? Pa daj misli že enkrat noge, noge ima se zadušila tu notri. Aha, to pa ne. Vsa posod piše, kaj se moramo umivati roke, o nogah nihče nigi nič ne reče. Tu v spalnice pa bova imela stene roza pobarvane. Roza? Ni šans. Roza stene pa ne. Boma? Ne. Boma, imela roza. Ja se moški v toti vezi. Kaj se deraš? Ne derem se, samo pravim, ja se moški v toti vezi. Kaj se deraš? Ne derem se, ja samo pravim, da sam se moški v toti vezi. Kaj se deraš? Ne daren se, samo pravim, da sem... Kaj se daraš? Roza si rekla, ne? Da. Ok, dobro. Da namigni mi malo, kaj bi mi jaz zadarilo za rojstni den. Puško. Kak puško? Neraš dobiti puške. Samo jaz vseeno želim puško. Neraš imeti puške, nekaj drugo si zaželi. Ampak jaz si želim puško. Zdaj pa hija so to puško, kaj ne boš doba. Kdo odloča pri toti hiše? Jo ti odločaš, ne? Ja, no vidiš? Ja, samo če pa bi imel pušku, pa bi odločal jaz. Ej, kaj se ti zdi, ki sem se malo zredila zdaj v karantene? No, če sem čist iskren, nikoli nisi bila med najbolj suhime. Kaj si reka? Pomovi, če vipljaš. Reka sem, kaj gdi? Čau, ideš čau, draga korona, no zdaj bo folga.
Cel zjat se mi avto kvari, vsakšnji den se mi zdi, ki sem ga že imam pri avtomehaniki, pa to ti znak Opel, da ga vin mi je že slabo. Te pa še mi sosedova Marica rekla, ki je ona dobila od svojega moža avto, čisto novi avto, ki v 5 sekundah potegne od nič do 100. Ljubica, imam jaz rešitev za tebe, boš videla. Samo malo počakaj, pol urce pa pridem. Dobro, samo v mesto skočim. Draga, nekaj imam za tebe, imaš rada Ferrarijev znak. Ferrari? Če si reka Ferrari mogoče? Kaj skrivljaš? Kaj imaš to on? Ne pokaži mi, odkot tebi nor za Ferrari, da pokaži mi, kaj skrivljaš, no. Evo ti, Ferrarijova vaga. Od nič do 100 km na uro, samo v eni sekunde, samo stopiš na jogor. Kaj sem ti že rekla, ki to te stole v kup zloži, nikdar me nič ne bogaš. Pa zložil sem ti vse 4 stole v kup, jaz ne vem, kaj bi drugo rada od mene, ne ve? Pa ne vse 4 v kup, 2 pa 2 sem ti rekla. Pa kaj sem se sploh oženila s teboj, nikdar me nič ne bogaš. S hudičom bi se reči oženila. To pa žal ni mogoče, ker sorodniki do drugega kolena se ne mreš ožente. Bom ti jaz pokozala. Kako jaz si prišel do mugli, kakšen si, ki si hodil, celi pijan? Jaz pa resno nemam sreče v življenje. Zakaj ne? Celi den pijem, kaj te pozobim, zdaj pa te dvojno viden. Kako si to mislila? Čez okno, tako zadič. Čaki malo, kak si te to mislila? Opet zgodilo. Najboljša ideja, ko mi pa gremo nazaj spat, pa pozabimo na toti dogodek, ki se ni zgodil, dobro? Okay. Lako doč. Da, odpari mi kufarom, no. Kaj pa imaš to za škatlo? Umaro sem si prepucala, pa imam pravač cot sem zgotovila, pa bih rada donirala tistim, ki nemajo, ki strodajo, ki si jih nemajo s čim kupte. Veš, tistim, ki bodo tvoje cote prav, sigurno ne strodajo. Pa ti ne boš ti se strodo, gledaj zdaj boš strodo. Ej, podobno sem ti povedate, moja mama prijek nas malo na počitnicah nam. Koga? Pa kaj ti je? Brez kaj bi se zmenili, kor pride, pa kaj ti je? Ja, kaj pa naj, kaj bi rekla, ki ne sme, ali kaj? Ja, kdo pa te pride? Glej, je že tu, še že jedno zoto sprobila. Ne morem verjeti, resno ne morem verjeti. Ne, spravi se, pomagaj, kufre gor naste. Ne morem verjeti, kaj si mi tu naredil. O, dober dan, moja najljubša tahča. Joj, da bi jaz to lahko za tebe rekla, ki si moj najljubši zad. Joj, resno ste nas presenetli, kaj ste prišli. Kako dugo pa te mislite ostate? Ja, dokler se me nate navolili pri hiši. A ja, tak na kratko ste se samo oglasili. No lepo, pa lepo bote. Matjaž, ki se? Tu sem, pesa sprehajam. Kaj pa je? Ti pa tvoj pes, več cajta nameniš jemu kak mene. Ja, pes je človekov najboljši prijatelj. Jaz sem tvoja žena, jaz čem biti tvoja najboljša prijateljica. Pa tak, te pa naredimo test, tebe pa psa zaperem v prtlažnik od avta za 1 euro, te pa me prav zanima, ker ide me bolj veselje, da vedva ven s pistin. Ma zaleti se nekom. Matjaž, da hodi, gremo zadi, cajte, ki nekšni voze kupimo. Mene že vse ščiplja. Dobar dan. Oho, ti v juniori pa imajo izbiro. Ti si izberi enega, pa jaz si bom izbrala enega, teba sem odločila pa primerjala, kjerega ma kupila, dobro? Pridi, jaz imam že svojega favorita. Ker je te tvoj favorit? Ker je, to ti je moj favorit, hoj to pogledni. Držalo za pivo ima. Pa joj, pa nije to držalo za pivo, če je to držalo za stekleničko. Ja, ki pa piše, kak glih steklenička tu notri paše, pivo tudi paše. Joj, mislim, ki mi je voda odtaklo do deseh tvojih bedari. Joj, pa resem, kaj ne naredim? Ja, kaj rešilca pozove? Dober dan, poklicali ste nujno pomoč, prosim. Dober dan, meni je žena začela rojevati, pa ne vem, kaj ne naredim. Ali je to njen prvi otrok? Ne, to je njen mož. Veš kaj, znajdva se noben ne bo norca delal. Matjo.
Te bova klicala, te pa provlake je. Si je šla na razosud njeni ljubin Mihon. Zdaj pa imamo problem. Šla si je baba Nora tatu naredila na roko. Napisala si je Miha. Ja kaj naj zdaj jaz naredim, če imaš ti Miha napisano na roke, si je rekla. Ja najdi si drugega Miha, če imaš problem. Je rekla, kje imaš problem? Ja kakšen problem? Ja ona rekla, nemam problema, imam problem. Kaj te jaz vem? Ali ima problema, ga nema? Ali kaj te zdaj jaz vem, kaj naredim na robe? Kaj, Matjaž? Kaj bi bilo? Kaj to ti nosučeš? Ti vošaš kaj? No, jaz nič ne vošem. Jaz tudi ne. Ja, kaj pa to pomeni? Caj tega greš kuhat. Konju jedan! A ti nekaj bi te vprašala? Vprašaj me. Kako te je koštala poroka z mamo? Kako me koštala poroka z mamo? Jo. Naj bi vedela več, ker še vedno odplačujem den. Sam. Malo vode še spi. Čakaj, pazi. Malo še spi. Maš kakšno sodjo željo še mogoče? Jo. Boš mi jo poveda. Obljubiš, kaj boš spudna, ko me več ne bo. Ja, če bo lahko, samo povej mi kaj. Glej, ko odidem, se prosim poroči sosedovi Miranom. Zdaj pa žin? Največji tvoj sovražnik je, grdo se gledi, ta celo življenje mu samo slabo želiš. Točno zato. Mami, halo? Halo, ščerko, kaj na robe? Mami, obet mi je to naredo, jaz ne mram več, ja bi se k vama zvati on domov presalila. Ne, ne, ne delaj nori, zato mora trpeti, jaz bom se presalila k vama. Končno malo sama. Končno. Se grema igrat zdravnikov. Kjerega pa? Javnega ali zasebnega? Kako tu misliš? Ja, glej, če se grema javnega, boš čakal 2-3 mesece. Če pa zasebnega, pa mi plače 100 evrov, pa boš takoj na vrste. Ej, Matjaž? Ja, zre na fitness. Ej, Matjaž? Ja, zre par kilometrov hitra hoja. Ej, Matjaž? Jaz zre malo na štadion bejžat. Ej, Matjaž? Jaz zre na jahaje. Ja, ven, ja. Kako veš? Ker te je koji že trikrat zvo. Dober dan, konec delovnega tedna. Jo, da bi jaz to lahko kdaj rekla, jaz sploh ne vem, da se končava, da se začne delovni teden. A ja, ej, Benjamin prije, gne sem večerjo, veš, kolega, sem ga povoba, ne pride. Koga? Pa daj pogledni, no, nič ne imam spucano, soma, moram se te zrihtati, deca so razdraženi zaradi tote vročine, hiša na sploh v rasuli, resen je meni še zdaj nekšna večerja zakuhati. Saj jaz to vse vem, ja. Ja, zdaj pa si ga te povoba. Če je rekla, ker razmišlja, da bi svojo drago zaroča, te pa močen malo realno stanje pokazati, kak je, kdaj se enkrat oženiš. Evo pa smišla, bo je kaj najboljše. Dobar dan. Dobar dan. Kaj vi klepljate avto, ne? Ja, ja, mi. Pa ne da tisti avto, vaš tam ne. Ja, moj je. Ja, kaj sem o te zgodilo, kakšne je? Ne pomislim. Samo enkrat če reči, ki je snora, pa ti grem avto razbijen. Pa ti si čisto zmešana. Kaj si rekla? Zadosti te manj! Toča mi ga stukla. Jo, to pa mogla biti veka toča. Bila taka oring stokilska. Pa se kaj je zgrablo? Vse vseeno, gledajte, na te ključe pa mi samo popravite avto, lepo vas prosim. Evo gospod Kočano. Ja, kak je lep. Kak ste ga dobro popravili. Pa še notri ste ga celega spucali. Super je gospod, vedete kaj vam povem. Toča, pa naj kar ti ostane, pa ona plača. Počakaj me! Evo,
Danes pa nekaj posebnega za večerjo, kaj smo vidim po televiziji gledala, po Masterchefe pa rečmo risotto alla Simona. Da probamo. Kum pa te zdaj greš? Kun, antene popravlja. Oj, oj, obisk. Simona, pa vrtu še trebalo opleti, pa te reči Matjaži malo. O, pa glih v tebi se menimo. Dober den. Dober večer. O. O. Zakaj pa ste za mojo mamo pozdravo z dober večer, če je sred dneva? Zato, ker se mi stemni pred očmi, da jo vidim. Ej, kak pravijo, prah si in prah se povrneš. Vedeš to, kaj daj pač te nega več dah merješ, kaj se telo na konci prah nazaj spremeni. Jo, jaz verjam to, ja. Zakaj pa me te to sprašivlja zdaj? Da zgleda, kaj tudi v tvoji dnevni sobi moglo dosti ljudi mrte. Jo! In, kod me palaš gnes? Kak misliš, kod te palam? Domu, ali kam bi te palam, ne? No, se pa te veš, kjer je den je gnes, če imamo obletnico. Seveda, kaj ven, ja. Kak bi lahko to pozabila. In kam bi rada šla? Nekam bi šla, ki že dolgo nisem bila. Ki že dolgo nisem bila? A, imam idejo. Ti samo lepo zaperi oči, daj zdaj takoj zaperi oči. Ok, sem že zaprla. E, tak pridna, zdaj pa samo drži zaprte oči. Tak ja, še malo, še malo. Jo, boš videla eno prav posebno mesto, ki bo se resen dolgo lahko zadržala. Jo, ko me čakam, jaz tudi. Si pripravljena? Ja. Taram! Tu že resen dolgo nisi bila, kaj ga vidite. Kako bo tako? V Ormoški grad. Pridi, gremo notri. Sem gremo na kavo. Grajska kavarniška popravljalnica. Dobar dan. Dve kave, prosim. Gospa, tu pa si morate kavico skuhati sama. Grofičina kava. Evo ti grofičina kava, samo za tebe in mene. Jo, je dobra. Pa še kekse kje? Malo za nam ušte. Još še grem po več, jaz se grem še eno skuhan. Zaba ne grem več, ok, dva kusa še malo. Miri se malo. Zakaj? Zato, ker te vsi že čudno gledijo, kaj joga se šapujo. Ne pa me ne gledijo. Ja pa te? Ne, zato, ker vedno rečem, kaj se za tebe. Pa to je no! Hvala, dragi. Hvala. Glede tvoje včerajšnje scene z alkoholom. Ja, to pa? Moški, da ste pijani. Tu ste prepirljivi, preveč čustveni, slabo vozite, nerazsodni. Ko je? Ko pa doj van ženskan. Veste, vse to tudi v trezben stanji. Fasa boš! Pozdravljena ljubica, zmantrani sem. O. Ko pa te za oči obračaš? Občutek, manke, me nemaš več rad. Včasih si mi vedno rožico prinesel, da si službe prišel. Zdaj pa hodiš čisto brez vsega. Še vedno te imam fejs rad. Samo na komunali so me premestili. Ne delam več na pokopališče. Zdaj delam na smetišče. Lego ti prinesem biološke odpadke ali pa plastiko, če češ imeti vsak den kaj. Klinc te gleda, ded. Veš kaj, Matjaž? Želim si, ki bi jaz bila toti cajtnik, ki bi me vsaki den držal v rokah. O, veš kaj, tudi jaz si želim, ki bi bila kak cajtnik, ki bi imela vsaki den nove pa friške v rokah. Zava ti pokožen! Kaj se dogaja, nekdo ruži po vratih? Tri vjutro je, jaz grem gledat. Nekdo ruži, nekdo pri vratih. Kaj se dogaja, kdo je tu? Stoje pa pitkan! Kdo ste vi? Lopovi! Vem, da imate v hiši zlato. Zlato hočemo.
Koliko zlata hočete? Vsaj 100 kil. Je lahko 105? Komod? Ok, takoj bom nazaj. Ljubica, ljubica, zlato moje, zlato moje, zlato moje, zbudi se, zbudi se, po tebe so prišli. 10, 11, 16, 37, 39, 39 sedmico, zadela sem sedmico! Sedmico, zadela sem sedmico, sedmico, kje imaš kufra? Pa kiremo, pa kiremo, pa kiremo! Zadela sem omedla sedmico, kje gremo? Bahami, bahami! Kam pa te gremo na Havaje, ma šla, ali kam? Kam gremo na pa? Kam gremo? Kam gremo? Sedmica, kam gremo? Mama, tu moraš spati. Hodi, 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 gremo, gremo, gremo. Bomo šla, kam bomo šla? Hodi v kufar, gremo, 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 hodi v kufar, gremo, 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 gremo. Hodi, hodi, gremo, gremo. Kam gremo, kam gremo, kam? Nas ne gre nikam. O, dober dan, ženka. O. Lačen sem tak, kaj bo dobrega za jeste? Nič. Kak nič? Pa že včera bilo nič. Ja, skuhala sem za 2 dni. Vem prideš. Na bom. Vem prideš. Ja, pa na bom, na bom, na bom. Vem pridi pa ma vkup všečkala. Slika tvoj Facebook prijatelj v kopalkah. Ja, pa na bom. Vem pride. Ne, glej, v svoji hiši bom sam rekel, da bom vem prišel spod mize in zdaj trenutno nočem. Pride. Ne bom. Vzoren primer ženske logike. Matjaž, sedni se, ki se pogovorimo. Okej, povej, kaj je. Matjaž, spremeniti se boš mogla. Boj se, boš mogla začeti truditi za najino zvezo. Dobro, bom se. Spremena se bom, bolj bom se truda. Ti pa tudi, ne? Kaj? Spremena bi me rad. Dušim se. V taki zvezi, ki pa me če spremeniti, pa se meni ostati. Kaj si me zvo? Samo sedni se malo, ker se nekaj pogovorimo. Kaj, opet? Okej. Kaj bi naredila, če zadenem na lote? Če ti zadeneš? Ja, če jaz zadenem. Polovico dobitka bi ti pobrala, teba bi odišla. A ja, si prepričana? Sem ja. Veš, kaj ti povem? Gnesem zadeja 8 evrov, 4 so tvoje, adio, odide. Svoboda! Hčerkica, kaj se to igraš? Igram se, kako se poročita. O, kako lepo. A ti, kako pa te mami prepričala, da si se ti poročil? Oh, ljubica, veš, mu se kar prisedem. To pa bilo takole. Mamica mi je rekla, da je zakon kakor sprehod skozi park. O, kako lepo. No, nekaj pa mi je zamolčala. Kaj ti je zamolčala? Zamolčala mi je, da pa je ta park en prav poseben park. Kaki pa? Ljubica, veš kaki? Jurski park. Simona, kaj se lahko makneš iz televizije, ker film gledim? Kaj se raka? Prvo daj noga do skavča, drugo pa. Jaz paran, peglan. Kuhan, za djeco skrbim, ti gospod pa boš samo ležal na kavči, pa boš samo meni nekaj dirigiral. Bodi rada, ko ob tak visoki brezposelnosti imaš kaj za delati. Danes ob svetovnem dnevu poklicev bomo za naš medij mimoidoče poprašali, kaj počnejo v življenju, kaj je njihova služba, s čem se ukvarjajo. Pa poglejmo, aha, že vidim, gospod. Lako sem malo, ja, vi, ja. Danes je svetovni dan poklica, pa me zanima, kaj vi počnete v življenju oziroma kaj je vaš poklic? Jaz pa pojem v kvartetu. Aha, pa kdo pa vse poje v kvartetu? Ja, mi trije. Kdo vi trije? Jaz in moj brat. Imate brata? Ne, zakaj vprašate? Ote se kaj moji sestriče ime Meta? Tvojo sestrico je poimenovala tvoja mama in Metin čaj je njena najljubša pijača, zato je ime Meta. Hvala, to si mi povedal. Ni problema, jegermajstre. Ti samo vprašaj, ko te kaj zanima. Kaj ne delaš? Kaj, muhe kolen. Pa se jih že kaj zakla? Ja, 2 ženski pa enega moškega. Kaj pa te veš, kjera muha je moška, kjera pa ženska? Kaj, ena muha je sedela gor na pivskem glaži, 2 pa na šporhati. Kaj je bil razlog, da si se ti poročila z mano? K
kaj me nasmeješ, imaš dober smisel za humor. A ja, ne zato, ker sem lep, pa pameten, pa sposoben, pa dober tisten. Vidiš, kako me že vjutro veš nasmejati. Možek, jutri je obletnica najne zveze. Pripravljaš kaj posebnega? Ja. Kaj pa? Minuto molka. Zdaj, ko smo tu na dopusti, na bazenih, zdaj bi lahko malo bila ti tako, kako pa imela Anderson, ha? Ja, bom potem imela taki vhod v vodo, pa v bazen, tako, kako pa imela Anderson. No, ja nisem si jih tako zamišljal. Hoba, te ti delaš? Kaj delam? Navodila doktorca poslušam. Rekla je, če slušate, moram večerjo preskočiti. Pa s njo. Halo, Matjaž, se čujemo? Halo, ej, daj hitro guči, ker vozim, veš? Veš, ki so mi alergijo na belo moko odkrili, ne? Ja. I v trgovino, pa mi prosim, samo pir in kruh kupe. Sicer je nedela, pa 12-urni šiht je za menom, tako kako me čakam, kaj pridem domu, ampak okej, okay, dobro, grem. Dobro jutro, moji zlateki. Dobro jutro. Evo, kam ti odložen? Kaj si to prinesel? Kaj? Pir in kruh, če si rekla, pir in kruh. Dihaj, Simona. Dihaj, Simona.